V rehabilitacijskem centru Soča so že šesto leto zapovrstjo pripravili mini oviratlon. Ta otrokom, ki so tam na rehabilitaciji, prinaša tudi priložnost za druženje z znanimi osebami. Nogometaša Olimpije Branko Ilić in Daniel Miškić sta se klicu organizatorjev z veseljem odzvala. Ker sem dobil klic, da če bi se lahko udeležil tega dogodka, sem z veseljem preskočil in veseli me, da lahko pomagamo tem otrokom in najbolj kar me veseli je to, da lahko na obrazih teh otrok vidimo nasmeh in veselje in jaz mislim, da je to nekaj najbolj pomembnega. Iskreni nasmehi, dobra volja in zadovoljstvo na obrazih otrok. Vse to je Danijela Miškića prevzelo. Zasigurno jedna od lepših stvari koje sam učinio, nema ljepše nego kad možeš djeci pomoći na ovakav način. I vidi se koliko im znači što smo došli i što smo im pomogli na ovakav način. Pri nogometnem klubu Olimpija upamo, da smo mladim junakom vsaj malo polepšali dan. Mislim, da je to najbolj pomemben in jaz mislim, da če lahko vsak dan, da se te otroci smejijo in da so veseli, kar je najbolj pomembno in seveda, da jim bo vsak dan tako lep, kot je danes.